A nismo res ustvarili nekaj ful močnega? Mm-hmm. Če sem imela deja vu, wow. In sem se spomnila dvakrat, da sem imela ta deja vu, da sedim s tabo v zelo podobnem okolju, pač neke stvari so iste, sploh barve in to, in ti naj intervjuješ. Wow. V bistvu je ja, timeline jumping, ali to, mislim, nekaj mističnega. To je Mističnosti podcast. Prostor neverjetnih in življenjskih zgodb, skozi katere nagovarjamo mističnost v tebi. Osrednji arhetip je mistična ženska in svečenica, ki je v vsaki izmed nas. Intuitivna, usmerjena vase, v svoje notranje vesolje, iskalka resnice, čarovnica. V tebi želimo premakniti tisti skriti, čarovnije željan del tebe. Najde zaščemi, začuti svojo moč kreiranja. Pusti si biti navdihena. V teh zgodbah se boš prepoznala. Tukaj se bo boginja v tebi spomnila. Govorile bomo o čarovnijah vsakdana, naravi, ženskih modrosti, duhovnosti in še. Prisluhni sebi. Res hvala vam, da ste se odzvali povabilo. Vprašala bi vaju po vajni zgodbi, ker pač ta podcast je namenjen ženskim zgodbam, mističnim zgodbam, ki bo začela malo neke prelomne točke na tej poti do tega, kjer ste danes. Ok, zdaj, ko ste to vprašala, sem se postavila približno polovico svega življenja nazaj, ko sem še bila v osnovni šoli in je v meni norela ta želja pomagati ljudem, pozdraviti svet in postati farmacevtka. In ja, iz tega razloga sem se pol vpisala na srednjo farmacevtsko šolo. Ampak še mi to kar ni bilo dovolj in sem potem šla še na faks farmacije. In tam sem pol spoznala, da pač ta moja pot, kak sem si jo zamislila in kak sem jo pač, kak sem življenje videla do takrat, pač ni glih to, kaj pa jaz bi rada, ne. In na faksu sem začela raziskovati pač še razne druge stvari, recimo prva izmed stvari, s katero sem se srečala, je bila joga. In pol prek joge sem prišla tudi do meditacije, do sploh čutenja sebe, zaznavanja sebe, da sem se začela spraševati, kdo jaz sem, kaj jaz hočem, kaj sploh delam na tem faksu, ki mi je dosti krat bil čist nekaj, se to nima nobene veze s tem, kaj bi jaz življenje počela, ampak hkrati je pa to farmacija, ki si jo blazno želim. In je bilo vse tako kontradiktorno. Ja, tako da v bistvu na faksu je bila ena velika prelomnica, ko sem se pač začela spoznavati s tem duhovnim, ezoteričnim svetom. Če tako rečem, potem, ko sem zaključila fakse, je pa ravno začel ta čas, te korona čas, to ves lockdown in te stvari in jaz sem ravno takrat začela za službo v lekarni. In kaj mi je bilo ful dobro je to, da sem šla v službo, začela sem služiti svoj denar in sem si lahko privoščila kakaj tečaj, kakaj delavnice, ki si jih prej nisem mogla, ker pred mi je bilo vse, ja bi rekla, predrago, hkrati sem imela tisti občutek, treba šparati, ne smem zdaj jaz prositi starše za ne vem koliko denarja, za ne vem kakaj tečaje, to se pač res ne spodobi, ne. In ful mi je bilo dobro to, da so se pač in te tečaje in delavnice in se predstavilo na online in sem pač začela delati z eno žensko, ki je iz Kopra in se pač nisem rabila voziti v Koper, vklopiš računalnik in to je bilo to. In v bistvu to je bil čas, ko sem jaz ful začela tisto res vsakodnevno, ful poglobljeno, ful tudi pač prek nekega mentorstva, pač da sem imela nekoga ob sebi, raziskovati ja, sebe, celo vesolje v meni in celo vesolje okrog sebe. In ja, prek tega sem pol prišla do več takih ljudi, ki razmišljajo podobno, ki čutijo podobno, ki živijo podobno, ki želijo podobno za življenje. In tudi sem službo v lekarni
pustila, pač sem imela več služb, ampak na koncu sem to pustila in zdaj postavljam pač svojo lekarno, no? Na svoj način, na način, ki je meni blizu, na način, ki je meni najbolj naraven in v bistvu je vse to v kreaciji na pač različne načine, ki na prvi pogled niti ne zgledajo kot lekarna, ampak pač pojem vsega je to, da, da pomagam ljudem, da, da jih zdravim oziroma jim pomagam pri zdravljanju pač v tej smeri. No. Tako da ta farmacevtka v meni še je vedno živa, ki je bila isto živa kot ja, polovic mojega življenja. V bistvu taka neka ženska zdravilka je v tebi, a ni? Ja, ja, ta zelo je živa, ja. Taka čarovniška, ja, dosti krat. Ja, ja. Dobar, res. Bomo pa se vrnili k temu, zato ker se mi zdi, da, ja, da je tukaj nekaj, kar bi lahko še dale tudi drugim. Anja? Ja, začnimo z mojo zgodbo in tudi mene ne boš verjela, vrgla tja nazaj. Ko pa sama nisem vedela, kaj bi sama sabo v srednji šoli, ker sem bila, se mi zdi, toliko drugačna od tega sveta zunaj mene, toliko zelo nerazumljena. In tudi sama sebe nisem znala razumeti, ker je bilo vse to v meni toliko drugačno. In takrat nisem vedela, kaj bi, do tega, da sem se potem izobrazila čist v drugi smeri, do tega, da sem spoznala moža bivšega, se poročila, rodila dvojčka, ki sta moja največja učitelja in to bom vedno znova ponovila, ker sta me pripeljala do tega, da sem začela raziskovati sebe, da sem se res usmerila v to, kaj je znotraj mene in kaj v bistvu želi prideti ven. In moja zgodba je bila zapeljana v poti zgorelosti tudi, ker je bilo vsega preveč, vseh dražljajev zunaj mene preveč in ta poti zgorelosti je bil v bistvu ključ do tega mojega duhovnega sveta, do tega, da sem se še bolj začela ukvarjati sama sabo, da sem dojela, kako zelo pomembno je, da mama poskrbi zase, da ženska poskrbi zase. V bistvu sem še takrat začela spoznavati vse aspekte mene znotraj mene, ki mi v svojem otroštvu niso bili pokazani, kaj sploh ženska je, kaj sploh mama je. Ja, in zakaj sploh živimo, več čas sem se sprašvala, a to je vse, to je vse, kar mi lahko življenje ponudi. In z odgovori mi je v bistvu, odgovori mi je v bistvu vse čas pošilja vesolje, s tem, ko sem se sprašvala, kdo sem, kaj sem in zakaj sem tukaj. Ja, v redu, sem mama dvema otrokoma, ampak ne, da mi to ni bilo dovolj, ampak kdo zares jaz sem in kdo je ženska v meni. In sem v bistvu takrat prišla do, isto do joge najprej in potem do meditacij, do moje duhovne učiteljice Tjaše Doreraj, ki me je potem zelo kmalo tekom te moje izgorelosti in te moje bolniške upeljala v vse tečaje, kjer sem se izobrazila kot medij za sporočila duhovnega vodstva. In ja, takrat se je vse skupaj šele začel, takrat sem jaz del, kot da sem se na novo rodila, kot da sem se res prizemljila in kot da sem zdaj lahko cela tukaj. In hkrati sem spoznala v tem času ljudi, ki so me razumeli in podpirali, ki so mi bili podobni. In se več nisem rabila počutiti sama, nerazumljena, omejena v tem svetu, ki me je v bistvu na nek način ubijal, ampak sem se lahko razširila in ja, zdaj se širi moja pot naprej. Prišla sem tudi do skozi vse svoje procese, ločitve in vsega, kar se mi potem zgodi, potem, ko sem v bistvu dojela, kdo sploh sem in kaj sem in kaj hočem v življenju. Ja, in angeli so mi neskončno pomagali pri tem.
To sem jih neskončno hvaležna, da se lahko zavedam, da je nekaj više od nas in da nas ta višja sila vodi ves čas. In rabila sem ful časa, da sem začela živeti po teh smernicah in se prepustila in vse te kontrole, ki sem me prej držala, da sem prišla v to, da lahko samo sem in da je to dovolj. In včasih še vedno najtežje samo biti. Samo biti Anja Krisnela in vse to, kar sem, kar je odzadej bilo in še vedno včasih je naloženje ogromno nekega sramu. In kar sem se najbolj naučila na tej poti je bilo to, da je tist naš sram, tisto, česar se najbolj sramujemo, naš največji dar v življenju in da ko preidemo iz tega, v bistvu lahko še zaživimo. In med vsemi tečaji kanaliziranja in vsemi kanaliziranji, ki sem jih doživljala, sem začela doživljati energijske orgazme, bom kar direktna, čeprav me še vedno sram. Ampak ja, to je popolno brez veze. In me je ta pot začela voditi v tantro, v to, da zdaj izvajam tudi tantra masaže. Ja, in neskončno uživam v tem. In moje življenje, če kdo ne verjame v pravice, jaz sem začela verjeti kot majhna punčka, ki zdaj to pravice živim. In pač lahko živim šele, ko samo sem. In se prepuščam tukaj, in danes sem tukaj, evo. Ja, res hvala. Hvala za vanje zgodbe, res. Me se zdi, da je to tist, kar moramo dati naprej, pač drugim v tem smislu, ker ne moramo mi nekoga prisiliti, hej, zbudi se, tam zuni te čaka, res ful noro življenje, ful lepo, srečno, srečen si lahko, pač ne rabijo se ti te grozote skozi dogajati, ne. Ampak pač mora sam ne, najditi stvari, najditi zgodbe, jih slišati in sam pri sebi v bistvu. Naredi korak. Ja, ne, ni zdaj tu, da ne moramo jih prisiliti. In zato se mi zdi prav, da grejo take zgodbe v svet, zgodbe ženski, kar žarijo, pač res vidijo, res tule žarita in priplesali sta tule notera, ne? In ja, pač to je tist del življenja, ki ga damo v pult, se mi zdi na stran, a ni res tako. Ne samo naše želje, pa to neko potrebo po svobodi in izražanju in uživanju življenja, pač, ampak ja, mislim, vse to, ne, ker zgubimo, pa ne, da zdaj ta nek človeški svet, ne, mama si, ne, da to ni zdaj, še vedno verjetno moraš skuhati kosilo in še vedno pač imamo te človeške stvari, ampak ja, pač najditi neke te tisto iskro, ki nas veže z vesoljem, kako bi rekli. Hkrati prizemljiti to, ne? Če ja. Samo tam gor obstaja, nam v bistvu nič ne pomaga, ker potem se odcepljamo od telesa in hitimo tja gor, tako kar sem v bistvu celo življenje počela, ampak zdaj sem se pač naučila, da lahko to prizemljimo in da lahko to tukaj živimo, ker v bistvu prišli smo živeti to vsem ta svet. Ja, ful hvala za to, a veš, da je to v bistvu zadnje mesece, pa mogoče leta, ne vem, ful taka za mene osebno lekcija, ki mi se znova in znova pojavlja, ne, kjer sem isto bila tako, veš, zasanjana, celo srednjo šolo, nekaj več pred ogledalom sem slušalkami v šestih pela in si predstavljala zgodbe in vizije in ne vem kaj še vse, ampak je bilo vedno to se nekje v vetru, nikoli sem znala tih vizij prizemljiti. In ja, se mi zdi zelo pomembno, da pač govorimo o tem nekaj mističnem, duhovnem in kar je zelo pomembno pač, ne, ampak da potem tudi dejansko to živimo. Ja, da to živimo, da pač tu utelesimo te nauke, zato smo tu, a nismo, ja. Ja, ful dobro, res. Pa, in se hkrati je to pojem življenja, ne, da ne ponavljamo zdaj vsega en za drugim, ampak da vsak svojo resnico pripelje in jo živi in jo kaže svetu, ker pač vsak je unikaten, vsak je drugačen, vsak ima nekaj svojega in če glih smo še si tako podobne, ne, pač vsak je
samo svojo resnico in vsaki naj živi to svojo resnico. In hkrati so nas tako naučili, kak ne živeti tega in kak biti vse drugo in kak igrati na enkere vloga, vse samo ne svoja resnica. Ja, in hkrati je resnica vsakega posameznika njegova, ampak hkrati je vse samo ena resnica in to je ljubezen. Eno samo je ljubezen. Ja, ne, ampak je res, v bistvu zelo težko prav živeti v tej svoji resnici, iz te iskrice ven, ne, zato ker smo, pa ne bom zdaj rekla ženske, ampak nasploh vsi ljudje tako iz vseh strani družbe in nekih nenapisanih norm, ne, smo že v šoli nas dajo tako v škatlice, tako moraš razmišljati, to je prav. In ja, se mi zdi zelo pomembno, da ve, ki dejansko že nekak živite iz te iskrice ven, da, da damo to naprej drugim, a ne? Ja, težko je biti v tej kolektivi in živeti to iskro, ker v bistvu način kolektive jih to ubija, tako kot si rekla. Ampak se mi zdi, da se moramo dati ven najprej vase v svoj svet in je vse pržgati in ko vse prižgemo, začeti ustvarjati okolico in ljudi ven iz tega sistema, v bistvu kot neko novo civilizacijo ljubezni in pač pa lahko začnemo to živeti kolektivno. In v bistvu hkrati ne rušimo z uporom tega sveta kolektivnega, ampak ga v bistvu samo predrugačamo na naš način in ta svet tukaj lahko začne izumerati, da se ta z iskro v bistvu prižge in zaživi. Ja, dajmo, ojo, sem kar prižgana. Gremo kreirati. Se grem kar plesati. Ja, gremo plesati. Sej ne, ravno to, kar zdaj delamo tule, v bistvu, ja, to je to. A ni? Ja. Kreiramo, ja, nov svet. Kaj pa bi rekla, recimo, Timoteja, da je neka ta tvoja resnica? Zdaj govorimo o neki resnici, moji resnici, vsak ima neko svojo resnico in jo poskuša živeti, ampak ja, kaj bi rekla, da je za tebe resnično? Si mi dala kar dobro vprašanje, ne? Ker znam si trenutek, ne? Bom začela s tem, ne, da pač moja resnica me pomirja. In moja resnica vse, kaj govorim ali počnem iz tega stanja, ko sem jaz najbolj mirna. In ko se jaz počutim celo, ko karkoli počnem, ko karkoli dam, ali strankam, ali ljudem okrog sebe, prijateljem. Ker ne more biti ta resnica samo ena. In tudi, če sem jaz samo ena, pač imam več nekih aspektov sebe, kot imam več teles, kot imam pač različne dneve, vse različno razpoloženje. In tako bi se tudi zelo težko rekla, ej, to je pa za moja resnica. Pač ni, ker lahko je čez 5 minut, to ni moja resnica, ker bo druga resnica pasala v tisti kontekst. Ampak krati, pač, ko govorim o resnici, govorim o tem izrazu, ki je tvoj avtentični izraz in s katerim si ti pač ja cele in s katerim si ti pomirjene. Predvsem tona. Ja, v bistvu imaš pravo, ne? In da si to svobodo, da na neki točki, da se lahko zmotiš, da, ne vem, lahko padeš, ampak se mi zdi, ravno zadnjič mi je ena reka, jojo, veš, jaz, ne vem, obžalujem, da nisem neki naredila drugače, ne. In pa sem bila tako, in me vprašala, ne, a ti kaj obžaluješ? In sem tako prav pomisla za sebe in sem v bistvu ne, ker itak je življenje, pač so neke lekcije, ki vem, da so mi dane z namenom, ne. Pa tudi se mi zdi, da je to ta resnica, ko deluješ res iz sebe, ne moreš nič obžalovati zaradi tega, ker, a veš, tudi če si se zmotil enkrat, veš, da takrat je bilo to, ne. Ja, tako da si to zelo dobro povedala. Drugače, to, kaj govoriš, je ena moja kar velika lekcija, da sprejmem vse tiste dele sebe, tiste
druga verzija iz preteklosti, ker ko zdaj gledam, ne da bi želela spremeniti, ne da bi obžalovala, ampak tolikokrat mi je žal, joj, kak nisi videla, joj, kak nisi vedla. Ampak če se postavim točno v tisto situacijo, s točno tistim zavedanjem, ne bi naredila drugače. In to je bila takrat moja resnica in nas je lahko oprostim, da je pač bilo karkoli je bilo in hvala Bogu, da je bilo tako, kot je bilo, da lahko zdaj to vidim in da zdaj ta trenutek lahko moja resnica drugačna. In če bo čez 10 let, kjerakoli moja resnica drugačna, bo spet prav. Ker itak se cel čas premikamo in se cel čas spreminjamo, kot celo vesolje. Ne? Ja, točno to. V bistvu se danes v obema dvema prav koščke mene, moje zgodbe zraven delita, prav najdem se v vsaki izmed vaju in v bistvu ja, je res. Jaz tudi, zdaj recimo za nazaj, jaz tudi mama pač 3 otrok, 3 fantki tudi, ti imaš tudi mama fantko, ne? In gledam nazaj recimo, ker mene pa porodi in to zanima, ne? In potem gledam, joj, zakaj že takrat nisem vedela to, kar danes vem, ampak hkrati ravno to, da nisem vedela, me je danes pripeljala sem, kjer sem danes. In ja, res, pač, če gledaš to hvaležnost na življenje za nazaj, res prejmeš, ne. In je življenje zanimivo, ne, kako nas skozi neko izkušnjo uči, da pol vidimo čist nasprotno od te izkušnje. In da pol lahko v bistvu to vidimo v celoti, ker če ne bi imeli tiste slabe izkušnje, ne bi zamogli videti še druge plati in med celote. In bolj iz tega pol lahko živimo naprej in dajemo naprej. Ja, to je res. Glih prejšnji teden, recimo, no, sem imela, kaj si reka, da živiš res polno življenje in da si srečna in mislim, a ne, sej razumem, to so dobri in slabi dnevi, a ne, ni zdaj to ves čas si nek metuljček, ki letiš, a ne, ampak da se zavedaš, da vse slabo, ki se zgodi, v bistvu je dobro, a ne, a ni to. Ampak sem ravno prejšnji teden imela res neke intenzivne procese iz tega, da se bojim, ko enkrat greš takle gor, da se bojim pa nekega paca na vzdol, a ne, ki pač življenje je gor in dol in se bojim, da če bo šla previsoko, da bo pa tudi previsok padec. Ja, in se mi zdi, da kaj bi rekla recimo nekomu, ki se boji tega, a veš, ki se boji napolno zaživeti, ki se boji uspet ali pa, kak bi rekla, nekaj skreirati, zato ker se boji potem tega paca. Mogoče kaj? Zanimivo vprašanje, ki ga lahko navežem na to, kaj je resnica in ja. V bistvu iz tega trenutka v bistvu živimo. In ko se zavedamo, da živimo samo zdaj v tem trenutku, se pravi, jaz sem zdaj tukaj, protek na podcastu, pač nimamo kaj obžalovati za nazaj, nimamo kaj razmišljati za naprej. Ko smo samo v tem trenutku, je to naša resnica in to, kar čutimo zdaj v tem trenutku, je naša resnica. In kako bomo mi to resnico zapakirali na ven, pač še vedno v tem trenutku lahko izberemo. Krati pa v bistvu, zakaj se bojimo živeti in zakaj se bojimo uspeti, se mi zdi, da ves čas mi prihaja to sporočilo, da bojimo se tega patica, ampak če se zavemo, da metulj nima kosti, kaj bo zares razbil? Vsak padec jaz vidim kot neko ogromno lekcijo v mojem življenju, recimo moja izgorelost. Meni je to ena ogromna lekcija, da sem se jaz naučila, kako rabim poskrbeti zase, ker moja mama meni tega ni pokazala. In hkrati čutim, da s tem, ko jaz zdaj živim materinstvo in hkrati vse to, kar se mi dogaja, spreminjam vse za nazaj. Spreminjam to, da se lahko moja mama odpusti. Spreminjam vse generacije za nazaj in hkrati se zavedam, da iz tega trenutka zdaj, iz moje resnice, lahko kreiram situacijo za naprej. In če jaz zdaj v tem trenutku verjamem, da lahko živim, pač bom to oživela.
Če pa se bojim in ostajam v tem, moje življenje ne sme biti polno, zaradi tega, ker bom to zgubila, jo bom to skreirala, ker vse je v bistvu tukaj notri in ta puls tukaj notri, ta iskra tukaj notri iznotraj našega srca nas vodi ves čas po življenju in lahko se mi upiramo z možgani in z glavo in sami strahovi, ki nam jih v bistvu glava da in vse izkušnje prej. Lahko pa enostavno povežemo svoje srce in povežemo svoje možgane s srcem in pa če sam zavedamo, da se lahko prepustimo temu čutenju. V bistvu moj slogan je sledim čutenju in zaupam življenju. To je tudi ena moja ogromna lekcija, da samo zaupam in se prepustim in ja, vem, da bom s tem metuljem, ki nima kosti, letela in bom šel včasih ful visok in včasih ful nizko, ampak, ko bom sledila temu, bom vedela, da je tudi ta lekcija, ko padem nizko, samo še en vzpon nazaj na vzgor. In v bistvu, kaj sem še želela povedati, je to, da ko povežemo srce z možgani, naši možgani začnejo funkcionirati drugače. V bistvu naši možgani so narejeni za to, da kanaliziramo, ne ti, Mateja? Niso narejeni za to, da se upiramo in da smo v procesu nekih strahov razmišljenja, ampak v bistvu, ko povežemo možgani s srcem, začnemo v bistvu kanalizirati sporočile srca, sporočile duše in ko nam duša govori in mi razmišljamo o tem, oziroma ko se to prepeljuje skozi naše možgane, začnemo to lahko živeti, ker možgani so itak projekcija tega, kar je zunaj. In če povežemo ta dva aspekta in jih spustimo navzdol v maternico ženske, lahko začnemo iz tega dela, iz tega centra, kjer je res največja iskra in največja kreacija rojevanja, živeti to. In krati moški iz tukaj, ampak ja, pač ne smemo se bati in ko povežemo srce z možgani, se več ne bojimo. Pač ni več strahu. In tudi, če nas še vedno kdaj, če se kdaj ta povezava zašibi, moramo sam prijeti res spet nazaj sem in pač ugotovimo, da je vse, kar se tukaj imelje in vse pretekle izkušnje, so ena sama iluzija, ker v bistvu, če zdaj jaz čutim svoje srce in ga povežem z možgani, jaz verjamem, da bo moje življenje polno norih sanj, ker sploh še ne vem, kaj vse bom doživela. Ampak se samo prepuščam temu trenutku zdaj in ja, ni me strah. Ko sem v srcu, ni me strah, da bom padla. In ko sem v srcu, tudi če bom padla, ker se bom spotaknila in se bom zlomila nogo, recimor, vem, da pač bom to nogo zacelila. In takrat v bistvu, ko pademo, rabimo samo ljudi ob sebi, rabimo samo nekoga, ki nas drži, ki nas neguje, ki nas ščiti in ki verjame v nas, da bomo spet lahko nazaj leteli. Nič drugega kot to in hkrati vero v to, da je mogoče. In res je nesmiselno, da ne bi živeli, ker smo eno življenje imamo tukaj in glih zato ga imamo, da bi živeli, ne zato, da bi se bali in držali na zem, ampak zato, da bi živeli in dali čim več od sebe. Pa zato smo prišli in to je spet ta ena izmed resnic, ta univerzalna resnica. Ja, prišli smo živeti sem. In se dati iz to neodobja in početi nove stvari, saj duša rabi izkušnje in pač kaj je drugo izkušnja kot pa nekaj novega. Tisto, kaj še poznamo, nam več ni zanimivo. In pač rabimo nove stvari in pač to je klik se to, ja, da se pač prepustiš in letiš in da obazuješ, kam te bo nesto, ker duša ima načrt, ker vesolje ima načrt. Pa pač bo dojel, ko bo vse naredilo. Ja, in vse smo si že zbrali, a ne? Pač vse smo si že zbrali, lahko zdaj sledimo temu, kar smo si kot duše zbrali in hkrati še nekaj sem želela. Ampak je očitno šlo mimo. Nima veze. Spustimo. Ja. Ja, pač
jaz vidim tudi, da tako si rekla, ne, da si že od nekdaj tako sprašvala, a je to res vse življenje, a je samo to, se mi zdi, da marsikdo, da mogoče niso na tem svetu zato, da se to vprašajo, ali se zdi, da so vsi, meni se zdi, da pač se ne sprašujejo o tem vprašanju vsi ljudje in da mogoče, ne vem, je potem nekaterim težje, ker ja, lahko greš ven iz svoje cone, mislim, ko si rekla, da ne mi uvideti, ko si rekla, da vse poznamo že, če vse, kar poznamo, ni zanimivo, obenem pa je udobno, ne, in marsikomu je udobno, da se ne sprašuje več, da se ne sprašuje o svetu in vsemu. Jaz pa mislim, no, da ravno to sprašovanje je tisto, ki ti da svobodo, da pač, kaj je še tam, kaj je res, a je to res, kaj če je to res, lahko je dogoj res, kaj če, ne, mislim, ja, tako da zelo zanimivo. Ja, jaz čutim, da smo ljudje, vsi pač smo prišli po svojo resnico in vsak od nas bi se, ja, rabil spraševati, a je to, kar ta oseba zdaj meni govori, res moja resnica. Ampak se mi zdi, da smo različni to zelo, da ja, tudi jaz sem rabila, da pridem do svoje resnice. Zelo sem živela v neresnici. Ampak v bistvu sem rabila vse te izkušnje, vse te patice, o katerih so prej govorila, da sem lahko prišla do tega, kaj zdaj pa res je moje. In hvala mojim staršem, da sem mi pokazali svojo resnico, ki pa ni moja. In jaz zdaj lahko naredim vse drugače. In hkrati se zavedam, da so ljudje, ki niso sposobni narediti drugače, ki niso sposobni iti ven iz tega aspekta, a je to, kar jim je bilo predano njihova resnica ali ne. In se mi zdi, da smo jim prišli kazati, da smo eni ljudje drugim prišli kazati, kaj je njihova resnica. In v bistvu, ko jo mi živimo, se oni lahko vprašajo, a je to moje, a je to kolektivno, kar je moje, ali je to, kar zdaj mi ustvarjamo moje, kaj je zdaj moje. In ja, pač s tem, v bistvu, ko mi živimo svojo resnico, te ljudi ne potegnemo k sebi vase, v njih, a ne, v njihovo resnico. In ja, v bistvu jim pokažemo, kaj za res njihova resnica je. To se je tudi meni zgodilo, ko je meni moja duhovna učiteljica pokazala, kaj je njena resnica, ko je ona živela. In brez nje danes mogoče ne bi bila tukaj, bila vsi drugi. Ja. To je res. V bistvu samo odpiramo vrata njim v njih samih, a ne? Točno to. Prej ste kar preplesale noter s tako lepo energijo in ti si prej, ki si začela govoriti o svoji svoji lekarni oziroma ja, si rekla, da bi dala svojo farmacijo, ustvarila in sem res začutila to žensko esenco, žensko energijo. Daj povej kaj več o tem. Okej. Zdaj, recimo, kaj do zdaj počnem s to svojo lekarno, je to, da ja, v tistem času, ko sem šla na te tečaje, sem bistvi se tudi izobrazila za angelsko terapevtko. Tako da izvajam terapije s pomočjo, ja, duhovnih vodnikov, predvsem z angeli, načeloma tak delam z njimi vedno znova vsaki dan, že zaradi sebe, ker pač meni to pomaga, ker če glih je to višji svet, ja, tako kot smo prej rekli, pač mi prizemljuje mojo resnico in vse moje resnice. Takda izvajam ja te energetske terapije. Hkrati sem začela delati esence, v bistvu spreje z eteričnimi olji, ki jih napolnim z energijo določenih in duhovnih vodnikov in namero, in kristali in si pol to pošpricaš po svoji auri in na ta način energija, ki je v esenci, se zasidra v tvojo energijo.
To so moje prvi taki fizični izdelki, ki so moje zdravilo, bi temu rekla, no. In obožujem vonjave in obožujem eterična olja in obožujem te esence, da jih imamo tam doma 10 nastavljenih in se za vsemi najkrat špricamo. In hkrati obožujem to, da ker vidim pač spremembo in pri sebi, ko sem jih sama začela uporabljati, kako se včasih ja, neka stvar, neka energija premakne že čez par minutko, ko uporabim esenco, ali pa pač za eno vem, ko sem uporabljala več tednov, da se pač neki večji premik nareda in vedno, ko pač mi ljudje dajo povratne informacije, sem samo, wow, pač to res pomaga. In ja, super, da imamo zdravila, da imamo tablete in pač vse ostale oblike, ampak pač moj point je to naravno, naravno, prvinsko in da v bistvu to zmešam z čimerkoli že, z energijami na svoj način v ta moderni svet. No. Hkrati vidim, no, da pač karkoli počnem, da pač rabim to svojo esenco, svojo energijo dati v to. In v zadnjih mesecih sem ugotovila, da je pač ena izmed teh mojih esenc, ki jih dajem in ki jih kažem ples in v bistvu sama sebe, no vse, v bistvu že celo življenje obožujem plesati, ampak zares si nisem tega dovolila in upala izraziti v taki obliki. No, zdaj si že upam. In zato počnemo lahko skupaj. In v bistvu želim to obliko, pač ta ples, dati svetu, pokazati svetu. Ker pač kak mene ta ples, že prvo sekundo, ko se mu predam, postavi v mene, v mojo esenco, v moje čutenje, res v trenutek tukaj in zdaj, pač možgani se mi, oziroma možgani ne, misli se mi nikoli tako hitro ne umirijo, kot takrat, zdaj bom vas plesala. In se mi zdi, da se med tem plesom zgodi vse, da se lahko se umirim, lahko postavim energijo, lahko premikam energijo, lahko, ne vem, manifestiram, pač karkoli, pač to gibanje, ki je svobodno, ki je dosti krat tudi brez glasbe, mi pač da življenje. No. Ful lepo. Prav, ja, začutila sem, da je res nekaj v tem. Ne vem, če je kjera brala Vrnitev boginje. O, oh, da! Sem te kar videla. Ja, sem te videla noter tako, ono, me je kar vrgel. A smo plesale včasih in prav preskakvale časovnice na ta način in to vzbujale tudi po drugih, ki so nas gledali. Ja. Ja, wow. Oh, wow, ja. Smo se spet našli. Ja. Vrnili skupaj. Ja, ne, zato ker recimo jaz isto, prav to, kar si zdaj govorila, ker aktiviram je, a gremo plesati, a veš, ampak jaz sem recimo doma v dnevni sobi, nobenega ni doma, ok, vredo, bom jaz plesala, si bom dala, bok ne daj, da me kdo vidi, še ta strah ima zraven, ampak ok, bom že to razdelala, ne, ampak ja, kak si v tistem trenutku, tako kot si rekla, res, živ, ja, manifestiranje skozi ples, zanimivo, a bi znala povedati kaj več o tem? Ne. Mogoče kdaj drugič. Okay. To je pa zdaj že tako kompleksna tema. Ok, čekaj, gremo nazaj. Ma smo se preveč, ali pa ne, ali pa ne. Prižgali zdaj, ne, mi je kar vroče. Če hočemo prižgati svet, ravno prižgali. Da, ja. Ampak, a vidiš, ne, zdaj se pogovarjamo o nečem, jaz pa vse v nekem trenutku, oh ne, joj, da ne bo preveč, da ne bomo preveč, da ne bom jaz preveč, ne? Se mi zdi, da je res, sprašujem se, od kje je to, pač tudi in pogledam... preveč kaj? Ok. Ja. Jaz sem do tega prišla, preveč česa je lahko. Kaj pa se sploh pomeni ta preveč? No, sej to, ker se sprašujem, od kod sploh to, da se bojimo biti preveč, bojimo, ne vem. In kdaj boš preveč? Ja. Boš sama sebi kdaj preveč? Si sama sebi kdaj premalo? Mm. Pač preveč in premalo smo vedno iz oči drugih, iz oči okolice. Sama sebi pa nikoli nisi preveč, ali pa premalo, ali karkoli. Vedno si cela in
in si lahko vžitki samo s sabo in ne moreš si biti preveč. Mm. Če si dovoliš biti cela. In če si dovoliš v svoj zrak. Ja. To je verjetno tudi malo povezan s tem, kar si rekla, da se zdaj ukvarjaš s tantro, pač verjetno. Jaz priznam, da ne vem kaj dosti o tem, ampak ja, verjamem, da je to povezano z tem res užitkom na nek način, ne je tantra. Tantra je ful širok spektr, ampak jaz tantro dojemam kot kanaliziranje najbolj čiste energije, tako kot dojemam kanaliziranje duhovnega vodstva, ampak se mi zdi razlika v tem to, da jaz kot terapeut lahko s tantro prizemljim to energijo v telo človeka, v njegove celice, ker pač je prisoten dotik, ker je to masaža. Recimo pri kanaliziranju jaz predam jasnost in lahko se ta oseba odloči, ali bo to jasnost sprejela zase ali ne, ali bo poslušala svoje angele, ki itak narekujejo pot njene duše, ampak še vedno to ostane tukaj notri in oseba se v tistem trenutku odloči, ali bo to speljala, ali bo sledila tem korakom, ali bo pač to prizemljila. S tantra masažo pa čutim, da je razlika v tem, da jaz še vedno kanaliziram energijo skozi svoje telo v telo druge osebe in v bistvu zaobjamem vse spektre, se jih tudi med kanaliziranjem, ampak oseba to rabi prizemljiti sama. Tukaj, ko pa jaz masiram človeka in pretakam to najčistejšo zdravilno energijo vesolja v telo, se v bistvu že samo od sebe začenja usedati v celice. In v bistvu na nek način, kot da potem oseba več nima izbere, da tega ne utelesi na nek način. Še vedno lahko zablokira celo svoje čutenje, ampak se mi zdi, da je to bolj zdravilno, hkrati pa se mi zdi tantra masaža tako zelo zdravilna zato, da pozdravimo ta del sramovanja. Tudi sama sem ga zelo rabila, ko sem šla prvič na tantra masažo, sem bila mene neskončno sram, da bo nekdo gledal moje golo telo in gledal mene in me videl celo in se me dotikal, joj, pač to so celi tabuji bili v moji glavi in to so tabuji kolektivne zavesti oziroma nezavesti. In ja, v bistvu tako zelo zdravimo ta sram in zelo zdravimo to, da so genitalije ali pa prsti ali pa, ne vem, zadnica, karkoli, neki deli telesa, ki morajo biti izločeni od nas in ki se jih sramujemo. In v bistvu, ko pride oseba, stranka na tantra masaža, najprej največji korak je to, da spusti sram, da je pred to osebo gol in jaz rabim držati popolnoma varen prostor in s svojim zgledom v bistvu, da ne ločujem noben del svojega telesa stran od sebe, v bistvu zdravim že ta del njega, da lahko on sprejme celo svoje telo. Ne rabi svoje joni ali pa svojega lingama izločevati, naravi svojih prsi izločevati, pač to je vse skupaj vključeno v tantra masažo. Če oseba seveda to želi, hkrati pa se med tem aktivira ta iskra, o kateri že vse čas govorimo, iskra življenja, ker v bistvu vse znotraj nas je življenjska energija in se v bistvu ta življenjska energija pol aktivira. Lahko se to vklopi že med samo tantra masažo, lahko pa se pol začne to kazati na sploh v življenju. In ja, se mi zdi, da je to krabno pozdraviti ta del sramu do telesa, hkrati pa prižgati to življenjsko iskro znotraj nas, da lahko začnemo sploh kreirati svoje življenje in ga postaviti na način tako, kako ga mi želimo. V bistvu gre težko eno brez drugega, ja. Ne?
Ja, zelo zanimivo. Že sam, ko poslušaš nekoga govoriti o tem, se mi zdi, ojoj, mogoče marsikoga trigira. Že samo poslušanje o tem, veš, ne? Ne pa da dejansko tam. In ja, res moramo to pozdraviti, ja, ker če ne, tako si rekla, težko pač to iskro stopimo, to je kreacije. Zanimivo res. In hkrati, ko poslušam ljudi, ko me sprašujejo o tem, kaj sploh tantra masaža je, kako bo zdaj to zgledano. In me na koncu vprašajo, to s happy endingom na koncu, pač ne, pač to ni erotična masaža, to je tok nekaj svetega in se mi zdi, da v bistvu s tem, ko to predajam ljudem, sidram v njih neko svetost, to prvinskost, o kateri že govorila Timoteja, pač to, iz kjer smo mi prišli in v bistvu predajam tudi ta del, da lahko stopimo ven iz odnosov spolnosti na ta način, ki zdaj brsti tam zunaj nas. To, da je vse samo seks, da je vse na konc happy ending. In ne, pač nima smisla to. V bistvu nikoli ni konc. Nikoli ni konc, ko je to znotraj nas pržgano. Pač ne rabi se ugasniti. In to, da je v bistvu seks kot nek šport v kolektivi, pač tantra je eno samo čutenje in tok lahko pridemo globje in tok zelo veliko lahko začnemo raziskovati s tem nežnim dotikom, s tem počasnim dotikom, s tem senzualnim dotikom, da v bistvu znotraj tega lahko začnemo prihajati vase v stik s sabo, v stik s svojo dušo hkrati in s to kreacijo, ki v bistvu duša želi. In da to je pač čist nekaj druzga od tega, kar je zunaj nas pokazano, pa kar smo naučeni. In tudi potem eni rečejo, noben se mi ni še toliko globoko dotaknil. Ja, ker to gre res v globine, to gre res v notranjost tebe, v tisto največjo ranljivost tebe in lahko pride ven. Recimo, če samo podelim svoj proces, jaz sem skozi tantra masažo odkrila svoje posilstvo v otroštvu, katerega se sploh nisem spomnila in so prišli vsi občutki nazaj. Vse je prišlo nazaj in ja vem zakaj, zato ker sem se bila v tistem trenutku pripravljena soočiti. In spet sem imela tisti metuljček, ki je padel navzdol, ampak sem se lahko na sedem trenutku dvigala še više in spustila še nekaj več in jaz sem danes hvaležna za to. In ja, ful je teh zlorab, ful je tega nasilnega, zaradi tega, ker nasilne spolnosti in vsega, ker se ljudje ne čutimo, ker se ne znamo čutiti, ker se ne znamo ceniti, ker ne znamo biti pristni sami sabo in to, da v bistvu ženska zna mejo znotraj sebe postaviti je toliko zelo dragoceno, da se pol ve moški po tej energiji obnašata. Ne? In ženske res lahko postavimo vse, ker smo tiste boginje, katere smo se vrnile, smo prišli nazaj to svetost, v bistvu ta svet prebuditi. Zato ker sveto je res ful premali že pridemo v stik z res tem, ne? Ja, Silja, mislim, zdaj govorimo tudi tako, ne vem, gledaš, ne, stvari. Ja, to se mora spremeniti, ker se mi zdi, da se vse začne s tem zavedanjem, da ja, seksualna energija je v bistvu kreativna energija, je ta življenjska energija, ne, s katere delujemo in ja, tako smo na začetku govorile, kak nas okalupijo na vseh področjih in tudi tukaj, a ne? Še posebej tukaj, ker iz te energije mi lahko kreiramo in širimo svoje resnico. Ja, res je. Zelo zanimivo smo zajadrale. Jaz imam še vprašanje v bistvu za obe, ker v tem podcastu res nagovarjamo te ženske zgodbe in me zanima, glede na to, da se podcast imenuje Mističnosti, kaj bi ve rekli, da
je neka taka najbolj mistična, duhovna, mogoče nezemeljska ali pa tudi zemeljska, neka izkušnja, ki ste jo kakorkoli v življenju doživele, če se zdaj spomnite. Jaz recimo, da prelomim let, že to, da si v avto in se nekam voziš in recimo pomisliš na neko glasbo in potem prižgeš radio in je ravno tam, ne, pač to je taka majhna stvar, ampak obenem v tistem trenutku ti odpre res, a ne, se vidi. Se vse, to je glasba. In če pa je pravi moški. To še to je. Ja. Bom kar začela, če dovoliš. Se mi zdi, da je mistika ta trenutek in ta resnica, katero lahko čutimo zdaj. In da če, tako kot sem že prej rekla, smo povezani s srcem, je to ena cela mistika, zato je, ker ni problemov, ni težav in vse se rešuje popolnoma lahkotno. Ne vidiš tega, kar bi tvoji možgani projecirali. Hkrati pa se mi zdi, da je mistika dotik. Ta dotik, da v bistvu lahko pokažeš človeku, da je vreden, da se ga lahko dotakneš, ali pa sam sebi. Ne? Takrat se zgodi cela mistika. Se mi zdi, da smo toliko zelo spregledani in toliko zelo ranjeni in da z dotikom v bistvu lahko prižgemo nazaj to iskro. S plesom lahko prižgemo nazaj to iskro. Z esencami prižgemo nazaj to iskro. S kanalizirani prižgemo iskro. Zato, ker nas angeli vedno vodijo v ljubezen in tam sploh ni nekega koncepta sramu, recimo. In nam dajo samo tiste najbolj ljubeče usmeritve za nas. Ja, zdaj sem zašla, ampak ja, jaz sem svojo mistiko doživela skozi tantra masažo, skozi dotik, skozi to, da se mi lahko nekdo toliko globoko dotakne in da lahko jaz pridem v ta najglobi del sebe. To je zame cela mistika. Ja, zdi to. Kaj je lepo? Da bi zdaj lahko eno uro odgovorila na to vprašanje. Ampak najbolj mistično, kaj je zdaj v tem trenutku čutnje, to, da vso čutenje, vse informacije, vso vedenje, vse, kaj dobim recimo od vesolja, da v bistvu te energije uporabim tukaj in zdaj. In še pred tem, da se jih znam prevesti, da jih razumem in da pač vem, kaj pomenijo, da lahko pa z njimi sploh kaj naredim. Ker recimo to še mi je bilo, ne vem, 5 let ali pa še, ne vem, 10 let nazaj, sem si samo želela, da bi razumela ta svet. Zdaj ga razumem in se mi odstira vedno bolj. In pač, ko me včasih ljudje sprašujejo, ja, kak veš? Ne vem, pač vem. Sploh ne moram razložiti, kak vem. Vem. Čutiš. Ja, in to, da razumem, kaj čutim, ker se sem ugotovila, se sem že kot še mala čutila, ampak zdaj si znam s tem nekaj pomagati. In hkrati celo mistiko doživljam skozi ples, ker na nek način se ne zgodi nič, ampak v svojem čutenju pa je pač vsa energija predstavljena, mislim, v mojem čutenju, vsa energija predstavljena in je kar vse drugače. In vidim svet drugače in ga čutim drugače in tudi, če me nekdo vidi plesati, vidim, da je drugačen. Ampak kaj pa je zdaj bilo zares drugače? Jaz sem samo plesala.
Ampak zgodila pa se je cela magija, ne? Tako smo prej govorili o vrnitev boginje. Ona je tam samo plesala. Ampak ljudje so jo hodili gledati in ljudje so bili wow in so bili spremenjeni in srečni in navdušeni. In to je tista manifestacija in to je odgovor na vprašanje. Vidiš, kak sem dobila odgovor? In že zelo hitro. To, da ti samo premikaš svoje telo, tako kot ti govori boginja, tako kot ti govori vesolje, s tem v bistvu kreiraš in manifestiraš v sebi in v ljudeh. To, da oni začutijo sebe. In to je manifestacija. In ja, izvolim, bom potem dodala. Ker mislim, da imaš čisto isto. Ker mi mislimo, da manifestacija nekaj, evo, to sem zdaj manifestira, ne, nek fizičen predmet. Ampak zdaj, ko si to govorila, pa sem tako dela, ja, se manifestacija je to, da s tebi vzbudim neke nove občutke, neko novo energijo in ti zaradi tega, ne vem, zdaj boš začela razmišljati drugače, boš naredila neki premik, karkoli. In krat je to počnem s terapijami. In krat je ti to počneš s tantra masažem, s kanaliziranjem. Ja, ker v bistvu kaj manifestacija je, se kako pa manifestiramo z občutkom. In če ti s plesom in jaz s tantro pridobim občutek, da to bo ostalo v osebi, ja. In to bo prežigalo tisto ogenj, tudi ko tega ne bo. In to je manifestacija. Wow. A punce, ženske, hvala vama. A imaš je katerakoli, kakšnokoli misel, ki je mogoče ostala neizrečena ali pa, da bi samo, ne vem, nek zaključek naredila vsaka? Ali smo vse povedali? Hkrati je mistika tudi naša resnica, ker zares se zdaj v tem telesu ne zavedamo, kaj to je in jo cel čas raziskujemo in iščemo. In krati se cel čas spreminja, oziroma, da si dovolimo, že to je mistika, mislim, da si dovolimo, da se to spreminja, da se ne fiksiramo za eno resnico, ampak da si dovolimo, da se to premikanje. Ja, in krati veš čas rast. Zdaj sem se spomnila na to, da v bistvu v besedi strast, beseda rast. In da v bistvu skozi svojo strast, kaj jo živimo, rastemo. Tako da jaz bi s tem zaključil. Wow. Wow. In pa objem in dotik in tudi lahko vidimo drugo drugo, je tako zdravilo za svet, za ženske, za moške, za vse. In hvala ti, Mateja, ker si mi pripeljala sem in hvala Janja, ker si najo intervjuvala in ker boš to delila v svet. In res hvala, ker to počneš. Hvala, da skupaj premikamo svet.